del slovenistov. Smo na zgodovinskih tleh, Monoštra ali drugo besedo, v mestu Sv. Gotharda. Sv. Gotthard, sveti Gotthard, je bil škof iz Hildesheima. Še preden so tukaj redovniki, cistercijanci postavili manastir, samostan, potem je beseda slovenska monoštev, torej preden se je to zgodilo, to je bilo leta 1183, je bila tu še samo majhna vas na tleh današnjega monoštra. Po zgodovinarju, župniku Jožefu Košiču, moj rojak, rojen 1788 v Bogojini, sin učitelja, umrl je kot župnik v Gorenjem Seniku, so bili takrat tu že Slovenci na teh tleh. To spričujejo tudi stara rodbinska imena, zapisana leta 1690, so pa starejša, segajo nazaj v 14. stoletje, ko so imenovali ljudi samo po krstnem imenu. Torej, ta rodbinska imena so naslednja. Dončec, Kolmanič, Laščak, Petrovič, Pondelek. Poudarjam besedo Pondelek v prekmurščini, ne pa ponedeljek. Prelepa slovenska rodbinska družinska imena, priimki. Okrog Monoštra so slovenske vasi Dolenji, Sinik, s cerkvico Cepljene Device Marije. Najbrž to ni samo prevod iz mađarčne Gümüşvoltu Boldu Hasan. Cepljena Marija, 25. marec, takrat cerkev obhaja ta god Cepljene Marije, sedaj rečemo Gospodovo ali Marino oznanjenje, Cepljena, Cepič. V Svetem pismu beremo, pognala je mladika ali Cepič iz Davidove korenine. Se pravi, da je takrat Marija spočela od Svetega Duha, da je vanjo bil cepljen Cepič, to se pravi Božji sin. 25. marca, čez 9 mesecev je po rojstvu Gospodovo Božič. Torej, Dolenjem Siniku je ta cerkev Cepljene Device Marije. Potem naprej torej materni jezik v Dolenjem Siniku je po šematizmu iz leta 1871 slovenski na prvem mestu in nemški. Torej, mađarski jezik ni umenjen v Dolenjem Siniku. Dolenci s cerkvijo svetega Nikolaja je tudi spadalo pod Monoški distrik, dekanijo Monoštrsko, Dolenci. Tam je cerkev svetega Nikolaja, ta je sedaj v Sloveniji.